vse skupaj se začelo pri mojih 6 letih, takrat s prvo Nemo Raco in pa potem seveda nadgradnja vsako leto smo potem pridobivali vedno več prostoživečih živali in dan danes jih imamo preko 80 vrst. Predvsem je pa poudarek na pticah, pomeni ptice iz celega sveta, pa večinoma ogrožene vrste ptic. Pri nas imamo trenutno 9 vrst žerjav iz celega sveta, kot celotna skupina so žerjavi ogroženi. Imamo tudi nekatere zelo, zelo redke vrste, pri nas edinstvene recimo v tem delu Evrope. Z ljubeznijo in skrbjo za svetovno ogrožene vrste živali želimo tudi v prihodnje izobraževati obiskovalce in skrbeti za ohranitev raznovrstnosti živalskega sveta.